dela vse, dela. Jo, barabe! In danes se bomo samo eno vprašanje vprašali in to je, kdo tu koga jebe. 24 ur, ki nas te dni, če bom iskren, če bi jaz sam živel, jaz dnevnika in televizije sploh ne bi gledal. Jaz kar imam televizijo za Netflix, YouTube in to je to. Res, jaz ne vem sploh, katere programe imamo ostale, ker ne gledam televizije, nikoli nisem gledal televizije, razen kot otrok, ko si zjutraj vstal in gledal tiste risnike in potem porniče kasneje od fotra na kaseti. Punca pa gleda in tako da jaz, če sam živim, da se zleknem doma ob 7 in rečem, dnevnik? Ne. Tega ni v mojem scenariju, če hočem kaj izvedeti, zvem vse na socialnih omrežjih, ker je informacij 30 milijonov. In punca pogleda. In žal ne živijo midva v nekem gradu, v neki vili, da lahko grem jaz v 8 štuk in tega ne poslušam. Živiva v stanovanju in se pač ne moreš umakniti, ne vem kam in pač to poslušaš, hočeš nočeš. Kar poslušam zadnjih 14 dni je pravi teror iz strani 24 ur in to je ostani doma. Ne iti nikamor, ne iti na turistične točke, ne se zbirati, ne iti v trgovine po nepotrebnem, ne iti v druge občine. Hvala, ker ostajate doma. Združena ekipa informativnega programa. Je res čas, da stopimo skupaj in držimo skupaj. Sprašujemo. So se ljudje držali navodil? Ostanite doma in ostanite v naši družbi. Delijo razne posnetke vseh ljudi, ki to kršijo, da to je absurdno, da kaj delamo, se družimo, hodijo ven kljub opozorilom, ostanite doma, bote doma, ne to, doma, dajte biti doma, samo po nujne stvari. S tehnim razlogom pomagati sorodniku, če ni v vaši občini trgovine, doma, res teror. In včeraj ležim na kavču kot prasec in ko kar naenkrat zaslišim to, pa dajmo si pogledati, sem posnel. Dobar dan. Zvi pa en šopek rabila za darilo za taščo. Ja, kakšne želje pa imate? Kaj boste predlagali? In tu sem se jaz vprašal, kdo tu koga jebe. Dajte samo pogledati o cvetličarnah in to bomo kasneje. Kako so oni to prizorili? Ta novinarka prav veselo lepo prije noti v cvetličarno. O, zdravo gospa, kaj mi priporočate? Rože za taščo. Ostanite doma in ostanite v naši družbi. Ma kakšno taščo, če moraš biti doma? Zvi pa en šopek rabila za darilo za taščo. Ja, kakšne želje pa imate? Kakšno darilo za taščo, če moraš biti doma? Kako naj jaz nekemu organu, kot je policija, civilna zaščita, kdorkoli me ustavi v avtu, gospod, kam greste, kako jaz naj njemu razložim, da gremo v cvetličarno? Ob tem opozarja, da je prepoved gibanja omejena tudi znotraj občine in sicer zgolj na nujne izhode iz stanovanj. Kdo tu koga jebe? Če vedno zahtevajo tehten razlog, se pravi, grem po zdravilo za mamo, grem v trgovino, ker mi je zmanjkalo mleka, grem v trgovino po čaj, ker je punca zbolela, lekarno po tablete za glavo, ker me glava boli, ne vem kaj, to so resne stvari. Zdaj, kako naj jaz enemu temu organu povem, jaz grem pa v cvetličarno. Aha, kaj pa, ja pač rabim rožo, to je nujno, rabim rožo. Ob tem opozarja, da je prepoved gibanja omejena tudi znotraj občine in sicer zgolj na nujne izhode iz stanovanj. Ne vem. In kaj bo se z rožo, gospod? Ja, pač rabim nujno, jaz pač moram imeti doma rože. Oziroma moram iti tašči kupiti rožo, ker ona rabi nujno v tej situaciji, ker moraš biti doma rožo. In tu se samo vprašaš pač, kdo tu koga jebe. Razumem, da bi en tak video posnel nekdo, ki je komik, nekdo, ki dela nekaj takega kot jaz na YouTubeu, nekdo, ki je znan, da se zajbava, ampak to je 24 ur. Oni imajo v vsem programu mogoče 1% zabave, to kakšna novica, tako da malo bolj se ne smemo. Zadnje čase je vse na nivoju koronavirusa in vse, kar se to dogaja. In pol oni naredijo najbolj absurdno stvar, pa da bi vsaj drugače prizorili to cvetličarno, ne vem, sem prišel po rože na pokopališče, pač če ti nekdo umre, verjetno kljub koronavirusu bo šel na pokopališče odnes rožo, če pač določen človek verjame v te stvari, da zaradi vere ali kakršnekoli stališča, okej, to je razumljivo, spoštujem to. Pač ljudje grejo na grob se tudi pogovarjati s pokojnimi, ampak oni so dali šopek za taščo. In potem se ti vprašaš, koliko oni sami verjamejo v to, ostanite doma. Čez tako bedarijo uničijo vse, kar so nam do zdaj prodali. In to je taka bedarija, da... Ampak to se ne lahko dovolijo. To, kako nas terorizirajo, bote doma. Najbolj me zmotilo to v trgovino, pojdite samo, če res nekaj rabite. Ne iti v trgovino si kupiti, ne vem, čips. A šopek rož lahko grem. In kot sem rekel, zdaj ti razložim policaju, gospod, grem samo po šopek rož. In v članku
V članku še piše, kar je še večji absurd. Poleg tega je v zvezi z obiski vrtnarij, drevesnic in cvetličarn treba dosledno upoštevati, da je v primerih, ko te storitve niso zagotovljene v občini prebivališča, dostop v drugo občino dovoljen, vendar le do najbližje dostopne storitve po javni cesti ali javni poti. Ob tem opozarja, da je prepoved gibanja omejena tudi znotraj občin in sicer zgolj na nujne izhode iz stanovanj. Kdo tu koga jebe? Zdaj, če si ti prebrisan in da se ti ne rabi v svoji občini, se zapelješ v drugo občino, če te policija ustavi, kaj pa ti zdaj tukaj delaš? Ja, nič sem šel v cvetličarno, ker je v moji občini ni. Non-stop nam govorijo, da naj ne gremo v druge občine, da naj ostajamo tam lepo nujnem in zdaj oni naredijo to, da lahko greš v cvetličarno v drugo občino in da greš po šopek rož za taščo. Nimam nič proti cvetličarjem, niti proti vrtnarjem, proti nobenemu. Upam, da čim prej pridejo vsi na noge in začnejo normalno poslovati. Verjamem, da nobenemu ni lahko v teh časih, da ne bo kdo rekel, kaj cvetličarji pa niso vredni. Seveda so vredni. Šel bom v drugo občino kupiti šopek rož, samo da nekako pomagam nekomu. Tem sem malo bral, zakaj so oni ta zakon uveljavili in so nam sporočili iz urada vlade za komuniciranje, so vrtnarije, drevesnice in cvetličarne med izjeme uvrstili, ker imajo v tem času veliko pridelkov, naprimer sadike, zelenjava, sadike sadja, sadike okrasnega cvetja, ki so vezane na sezonsko prodajo in je bilo vzgoja teh rastlin vloženega veliko sredstev in dela, kar bi lahko zaradi neprodaje propadlo. Razumem, trenutno v Sloveniji bi vsi dali vse, da lahko začnejo poslovati, da lahko začnejo delati, ali so to cvetličarji, ali so to mehaniki, ali so vulkanizerji, ali so kuharji, ali so gostinci, športniki, umetniki, kdorkoli, in verjamem, da nobenemu ni lahko. In še enkrat poudarjam, nisem tu proti temu, da so se cvetličarne odprle, ampak sem proti temu, kako 24 ur nam to informacije pove in na kakšen način nas jebe v glavo. Pa dajmo malo ploščo zavrteti v drugo stran. Dajmo en primer, recimo nekdo, ki organizira event in da je že februarja začel s projektom, ki bi ga zaštartal maja. Nek velik koncert, ne vem, Toni Cetinski. In on je od februarja do maja vse pripravljal, papirje, kje bo koncert, kdo bo igral, predskupina, koliko ljudi, varnostnike, kdo tu, tam, kje bo se karte prodajali, ko bo se to potekalo, koliko bo ljudi, kdo bo skrbel za pijačo. To je dela. Treba pa še promovirati in vse. V teh 4 mesecih si vse zgradil, vložil enega denarja in zdaj maja koncerta ne bo mogel izpeljati. In se pravi, mu je vse. Pa so tu še trgovci z oblačili, pa pustimo te H&M, Zara in te kurce ogromne. Privatnik, ki ima majhno trgovino z oblačili, jih je ogromno, ki ima svoj butik in si je recimo nabral, ne vem, že v februarju mogoče robo za pomlad poletje, ker trenutno te stvari ne more prodati, bo ta roba šla kam. Pa če bo prodal po smešno nizkih cenah, da bo ta roba šla. Se pravi, tudi oni so si ustvarili zalogo. Da ne govorimo tukaj o vsa hrana v restauracijah je bila pripravljena, sveža hrana, da se to sproti streže strankam in tako naprej. Ok, pustimo mesto, lahko je v skrinjah, ampak vsa sveža hrana, zdaj upam, da so naredili pametno, so to dali kmetom, da dajo živalim. Ali ne vem, so vzeli domov in za svoje družine. Tako da je tu ogromno ljudi, ki imajo svoje zaloge in so bili pripravljeni na sezono, ki prihaja, pa niso mogli. Tako da cvetličarji niso edini. Gre se za to, da to je totalno neumen ukrep. Strinjam se s tem, da so odprte stvari, ne vem, za drevesa, za sadike, ker kmet rabi te stvari in tako naprej, ampak mislim, da po šopek rož v trenutni situaciji, če imaš zdravo logiko, je to absurd. Jaz pa upam, da čim prej gremo ven iz tega stranja in da se vsi postavimo na noge, ampak hotel sem vam samo pokazati, kako si dovolijo 24 ur take neumnosti objavljati, da sploh ne pomislijo, kaj vse prej oni nam govorijo in dobesedno zahtevajo od nas in potem z eno potezo vse to splava v zrak. Zato vam vedno govorim, dajte paziti, kaj gledate in komu verjamete in komu zaupate. Hvala za posluh. Čau!